Pozdravljen na Urban in Tomaž. Živjo. Živjo. Danes smo se dobili z enim namenom, in sicer da predstavimo en vajen skupen projekt. Tako, res je. Urban, ti si sodeloval v šovu, bomo rekli, talentov, a ne? Tako, ja. Ti sodeluješ v šovu, ne? Se pravi Ljubezen po domače, kjer iščeš ljubezen oziroma nekaj, da se borijo zate. Vendar danes ne bomo o tem. Danes bomo o vajnem skupnem projektu, in sicer o čisto novo nastajajoči skladbi. Ne, pa bi prosil, če malo več povesta o tem. Kako je vse skupaj se sploh začelo? Vse je začelo. Začelo se je tako, da Bizek je mene kontaktiral z eno fantastično idejo, da bi rad predstavil nekako svojo bolečino, odteha, ko se je pač pustil z puncu, ko mi je bilo zelo hudo, in da se ni dal in zdaj nekako išče novo ljubezen. In so mi hoteli me predstaviti nekako skozi pesem, katero bova naredila za skupaj. Spisala sva eno okvirno besedilo o zgodbi, besedilo pa nam je pomagal Rok Lunaček bolj ponest na naslednji profesionalen level. Da više rave. Tako, ja, da bo za vse ljudi, da bi razumeli in da se še bolj lahko izpovedali z besedilo. Ampak se pravi, samo besedilo potem temelji na neki resnični zgodbi. Lahko rečemo, da je neko autobiografsko? Ja, točno tako. Izpoved. Besedilo je autobiografija, mislim, izpoved moje bolečine. Lirično. Tako. In tudi noter je pač ena fraza, ki jo pač Slovenci že dobro poznajo, ne ostane z neko skrivnost. To je pa hluk, kar sem že vedel, predstavl po mojo bolečinu, skratka, in mislim, da to je ne bo pomembno. To ne bo pomembno, ne. Pač on je res takrat trpil in to mislim, da je kot vse glasbe neko bolečine, da je največ nekako inspiracija. Ne. Torej se pravi neko lirično besedilo z nekim sporočilom upanja, tak, ki vedno ostaja. Tako, ja. Kakor je hudo, še zmeraj se da najti neko rešitev. Dobro, se pravi, odpel boš verjetno ti. Tako, odpel tako. Odpel boš komadi ti, kako vlogo boš pa ti odigral? V video spotu ali kako? Ja, v bistvu video spot bo sneman, moja zgodba bo predstavljena. Tako kot skozi besedilo, bo tudi skozi spot. Torej bo blondinka, ne? Ja, zaenkrat sva še v... definitivno bo. No, definitivno, ne, mislim, tvoj adut oziroma ne, bom rekel, fetišen rekovaj, ja. Če lahko rečem, lahk, so blondinke. Lahk. Točno tako. Ne, točno tako. Se pravi, ampak ne bo pa bivša. Ne. Ne? Ne. Je ta ironija, si predstavljaš to? Ne vem, sploh se ne predstavljam, ne razmišljam o tem. To je zgodba, ki je pač za mano in o tem ne razmišljam več. Zdaj gledam sam naprej in gremi naprej. Če boste pa še nekaj časa potrebovali, da boste pričeli v bistvu snemanjem videospota, se pa lahko uporabi morda tudi katero izmed deklet iz oddaje, kateri zdaj sodeluje. Morda, vendar je to čisto stvar zase, tudi tlele... Seveda, je ločeno. Je ločeno, eno so šovi, tlele se bo predstavila pa mi dva taka, ko sva. In bova eno drugo na eno plat ljudem predstavila. Dala. Ne tako, ko sva se predstavila on v svojem šovu, jaz v svojem, bova čisto mi dva taka, ko sva mi. Se pravi, en iz enega šova, drug iz drugega šova, sedaj pa skupaj čisto v realnost. Tako. Ne? Na kako tem tako. Smislu. Tako. Dobro, se pravi, mi smo se dobili ravno danes, gresta v studio snemati, ne? Točno Bokaj, tako, ne? Ja. Tako. Tek malo potem lahko pričakujemo, da bo pač zadeva dodelana in narejena. Po mojem, ja, mislim, da do realno. Mislim, da ne bom rekel točnega datuma, da ne bom komu pol, da ne bo kakšen pričakoval in pol, da ne bo. Sam mislim, da realno z videospotom in vse skupaj in produkcijo profesionalno bi se dalo do 15. aprila vse skupaj že dati ven. Nekako recimo v mesecu dni rečemo. No? Tako, ja, da bo vse skupaj. Nekaj. Začetki so, temelji so postavljeni. Tako, zdaj, ja. Jaz in Teo, ta pač kitarist od Vitofield, na kateri meni producira večino pjesmi, oziroma vse do zdaj, sva v dveh tednih nekako naredila eno močno bazo. Smo se tu pogovorili z Blažom Hribarjem, ki bo produciral danes, in z Lunačkom. Tako da baza je dobra, danes sam damo vse skupaj na mikrofona, računalnik in pa, da bomo videli, kako to izpade. Ja. Bodo pa to lahko videli tudi v bistvu naši gledalci preko. Definitivno. Se pravi kanala, kako bo potekalo današnje snemanje. Obljubiš?
Bomo dobili kakšne posnetke tam? De, jaz se bom potrudil, narediti kaj, da bom malo posnel, če bom novi producent dovolil. Se bom potrudil narediti, da bojo kakšne zanimivi izrezi, pa da bojo si lahko predstavljali, kaj približno prihaja. Dobro. Zaenkrat se vam zahvaljujem za prijaznost, vam želim obilico uspeha, se pravi, trenutno lahko rečem na glasbeni poti, ne? Tako je. Za kaj več bo pa pokazal čas. Tako, bomo pokazali kaj novega. Hvala vam. Lepa hvala, lepo hvala vam. Srečno. Hvala.